tokrat v občinskem informatorju. Letni kino Minoriti 2023 bo, VBO bo pokril finančni del. Javno komunalno podjetje Ptuj predstavilo poslovanje. Pokukali smo v Kovaško gasilski muzej na Muti. Obiskali smo rimske gomile v Miklavžu na Dravskem polju. To soboto se na Žalcarjev vrh odpravljajo invalidi iz vse Slovenije. Druge športne igre po možganski kapi. V Vuzenici in na Muti zaželeli dobrodošlico Bakli miru. Lepo pozdravljeni. Začenjamo v Mariboru. Kljub temu, da je še pred dnevi kazalo na to, da letos letnega kina Minoriti ne bo, pa organizatorji zdaj bolj optimistično pogledujejo proti 12. julijo. Po zaslugo velikodušne donacije VBO namreč letni kino Minoriti bo, no podrobnosti pa v prispevku. Vi so na družbenih omrežjih letnega kina Minoriti zapisali novico, ki je mnoge presenetila. Napovedali so, da ga letos ne bo, zaradi krčenja sredstev na kulturi. Mestna občina namreč ni zagotovila denarja, kot je bilo obljubljeno. Seveda je to med nami sprožilo en velik alarm. Mi smo, ne samo, da smo ostali brez sredstva, ampak smo ostali v tem primeru tudi z dolgovi, ker smo naše programe za tekoče leto že izvajali, se pravi ena velika panika, ne samo nezadovoljstvo, ampak prav za res še hujšo zgodbo, no, ki se tiče tudi nekih že nastalih stroškov. Res neprijetna situacija, v katero smo bili naenkrat postavljeni, kar vse skupaj nas je presenetilo. Kulturniki in vsi vpeti deležniki so se dobili na uradu za kulturo, kjer je bil sestanek na pobudo mestne občine Maribor. Tam smo dobili nekako ponudbo, da podpišemo 80% tega financiranja. Mi v tistem trenutku oziroma v tem trenutku te pogodbe še nismo in držimo skupaj, da je ne bomo vsaj zaenkrat ne podpisali. Gre se za to, da enostavno je ta nevladni kulturni sektor res finančno podhranjen. Ne izvajajo se neke strategije na tem področju, ni rasti financiranja za naše organizacije. Kljub temu, da vemo, da je seveda inflacija, da so stroški vse večji in to seveda vpliva tudi na nas. Vse je kazalo, da letnega kina Minoriti leto se enostavno ne bodo mogli organizirati. Napovedi so bile črnoglede, a realne pravi Puhar. Vse dokler niso zajetne finančne pomoči ponudili pri VBO. Ja, tako kot vsi ostali smo zasledili na socialnih omrežjih, kjer so pač na svojem uradnem profilu sporočili, da festivala najverjetneje ne bo, ker ne bodo dobili sredstev. Potem pa so se začela zbirati sredstva, mi smo stopili v kontakt z direktorjem Puharjem, povedal, da potrebuje sredstva in smo pač rekli, da smo pripravljeni v celoti pokriti manko denarja, ki ga potrebuje, da izpeljajo dogodek. Dejstvo je, da program so imeli pripravljen, pa so ga zaradi nefinanciranja občine prekinili. Naš dogodek je morda v primerjavi s kakšnim drugim producentom toliko bolj nehvaležnem situacijo izvedel za to novico. Zato smo v bistvu že prejšnji teden morali zaustaviti programske in promocijske akcije. Mi bi zdaj že morali biti objavljeni na City Lightih po mestu. Za program bi se že mogli dogovoriti tudi za gostovanje, recimo Teone Strugar Mitavske. Smo bili dogovorjeni in smo ga zdaj postavili na hold. Ne vemo, kaj bo zdaj. Podjetje VBO je znano potem, da v mestu priskoči na pomoč, ko je to najbolj potrebno. Vem pa samo, da to zagotovo ni rešitev, ker mi pač ravnamo zobe in nikakor nismo podjetje, ki bi se ukvarjalo s tovrstnimi zadevami, ampak nam je hudo in se nam pa zdi prav, če si lahko privoščimo, da pomagamo, bi pa seveda to bilo v nameni koga drugega v tem mestu. Vsem, ki so donirali, pa so se odločili, da bodo namenili prav posebno projekcijo. Od ljudi za ljudi, kjer si bo možno ogledati brezplačno filmsko klasiko po izboru prebivalcev mesta. Mleli smo zdaj različne scenarije, ampak na koncu se odločili za to, da bomo organizirali dodatno projekcijo. Razmišljali smo tudi, da bi pretopili te vstopnice, ampak se nam je to na koncu zdelo nekako najboljši statement in tudi mislim, da bo tudi mesto oziroma vsi skupaj, da bomo imeli največ od tega. Letni kino Minoriti torej bo. Kot načrtovano ga bodo izvedli med 12. julijem in 19. avgustom. Ptujsko komunalno podjetje je uspešno prebrodilo lansko leto, ki je bilo tudi zanj v znamenju energetske draginje. Zaradi lokalnih volitev pa mu podobno kot drugim komunalnim podjetjem po državi ni uspelo podražiti svojih storitev. Na to temo so priredili tudi novinarsko konferenco. Podrobnosti v prispevku. Ptujsko komunalno podjetje je uspešno prebrodilo lansko leto, ki je bilo tudi zanj v znamenju energetske draginje.
Lansko leto, vemo, je bilo zelo zahtevno, poslovno zahtevno. Na eni strani COVID, na drugi strani energetska ta draginja. Jaz moram reči, da smo uspešno prebrodili to lansko leto, tudi to energetsko, bom rekel, dražitev. Zaradi lokalnih volitev pa podjetju, podobno kot drugim komunalnim podjetjem po državi, ni uspelo podražiti storitev. To jim je povzročilo kar nekaj izgube na področju gospodarskih javnih služb. Ki pa smo ga seveda na drugi strani na tržnem delu nekako pokrili, če tako rečem, in seveda pripeljali podjetje z solidnim dobičkom oziroma pozitivnim rezultatom do konca. Seveda predvsem na vodooskrbe ta negativni rezultat je rezultiral iz bistveno višje cene elektrike, kot je seveda bila v ceni upoštevana. Mi imamo ceno iz leta 2018, kjer je bila cena elektrike približno 50 evrov za megavatno uro. V lanskem letu smo imeli ceno 150 evrov za megavatno uro, visoko tarifo in seveda ta razkorak se v rezultatih poslovanja na vodooskrbe jasno seveda tudi odrazil v negativnih številkah. Lotili so se kar nekaj večjih projektov, pri čemer jih je približno polovica takšnih, do katerih so prišli po tako imenovanem in-house naročilu. Za nekatere pa so skupaj z drugimi izvajalci uspešno nastopili na javnih razpisih. Tako da nekaj bom rekel, občutek, ne, da imamo mi previsoke cene na takozvani tržni dejavnosti, ki so delamo z občinami, ne drži, ne, ker če smo uspešni na razpisih z drugimi soizvajalci, pomeni, da so naše cene, bom rekel, najmanj tržne oziroma primerljive izvajalcem na trgu. Hkrati je direktor zagotovil, da je kakovost vode dobra, saj letno na celotnem sistemu vzame okoli 1500 vzorcev. 1000 približno na mikrobiološke preiskave, okrog 400 na osnovne kemijske preiskave in pa 60 vzorcev smo lanskem letu vzeli za kontrolo pesticidov. Odmiku pravzaprav od dovoljenih mej ni bilo, mislim, da sta bila dva pri pesticidih. Ko se to zgodi, bom rekel, s tem se znanimo inšpektorja za zdravje in seveda nam takoj se odzove, oziroma v teh primerih se odzove, da je voda vendarle neoporečna in uporabna kot varna za naše prebivalce. Ena od vročih tem je v zadnjih letih bilo tudi odlaganje komunalnega blata, še posebej za ptujsko podjetje, katerega blato se je znašlo nelegalno odloženo na območju Pivole. Se pravi, vseh tistih preiskav in če hočete tudi nekih javnih polemik okrog blata, je na koncu rezultat takšen, da komunalno podjetje ni na nobeni zatožni klopi, niti se pravi, sam postopek inšpekcijski, ki je bil v naši hiši, je zaključen brez bilo kakšnih, bom rekel, nepravilnosti, ki bi bila ugotovljene v našem podjetju. Zdaj drugi postopki, ki se peljajo proti ostalim udeležencom tistega prevzema blata, nas ne zanimajo oziroma se pač udeležujemo tistih obravnav, kjer nas pač pozove sodišče, ostalo pa se mi s tem več ne ukvarjamo. Direktor pravi, da je v zvezi s tem dobra novica tudi tam, da jim je pred kratkim vendarle uspelo zaključiti razpis za izbiro prevzemnika komunalnega blata. Širec je prepričan, da so uspeli skleniti 4-letni dogovor po eni najnižjih cen v Sloveniji. 122 evrov po toni, kar se bo poznalo tudi pri spremembi cen, ki bodo tokrat šle nekoliko navzdol. V okviru prireditev občinskega praznika Mute pa bo tudi dan odprtih vrat Kovaško-gasilskega muzeja Muta. Naša ekipa si je muzej že ogledala in tam našla veliko zanimivega. Poglejmo, kaj vse imajo. Ko so na Muti še obnavljali in nadgrajevali prostor za Kovaško-gasilski muzej, marsikdo še ni slutil, kako lepo bo urejen in koliko stvari bo tam. Tu gre za hvala vsem, ki so sodelovali v teh projektih in pa seveda Koroškemu pokrajinskemu muzeju, ki je v bistvu varuh te zbirke in ta naša zbirka tudi spada strokovno pod Koroški pokrajinski muzej Slovenjgradec. Letos muzej praznuje 50 let delovanja. Kar bomo obeležili tudi v času občinskega praznika z strokovnim vodenjem in druženjem po končanem vodenju v namen 50. obletnice tega muzeja. Kajti leta 1973 je bila 400-letnica kovaštva na Muti, torej letos 450 let kovaštva na Muti in ob tej priliki, ki so tega leta 1973 tudi otvorili ta muzej. Koncept postavitve tematike kovaštva, livarstva in gasilstva ter zbirke gasilskega društva se vsebinsko ni spreminjal, dokler ni strokovno to uredil Koroški pokrajinski muzej. Imajo pa polno predmetov, ki se jih je nekoč dejansko uporabljalo.
ki so se nekoč uporabljali, ki so bila neka pomoč za naše recimo kmete, delo na poljih, to se navezujem na kovaštvo, ki se je začelo davnega leta 1573, se je prvič omenilo v listinah davčnih zaostankov in od takrat nekako naprej datiramo oziroma imenujemo tradicijo kovaštva na Muti. In proizvodnja oziroma vsi ti produkti so bili usmerjeni v kmetijstvo, poljedelstvo, živinorejo in tako je še tudi danes. Zbirke so še danes dobro negovane. Tu gre tudi velika hvala prvemu varuhu tega muzeja in pa tudi idejnemu vodji, gospodu Rudolfu Kerecu, ki je dolga leta zbiral te predmete, jih nekako razvrščal, jih umeščal in seveda in pa pristop potem strokovn v nadaljnih letih, da je ta muzej dejansko tukaj na Muti tako obsežen, toliko zgodovine predstavlja in pa privabi veliko gostov. Med praznovanjem občinskega praznika pa pripravljajo dan odprtih vrat, tako da bodo domačini lahko videli vse zbirke predmetov. Muzej je odprt po predhodni najavi. Sam ta dogodek, ki se bo odvil v petek 23. junija ob 10. uri, pa vabi seveda vse domačine, tudi od drugod, da si ta muzej ogledajo, spoznajo naš muzej, da nekako obeležimo 50. obletnico muzeja. Tako domačini kot turisti, ki si bodo želeli še kdaj drugič ogledati muzej, pa si lahko voden ogled tudi naročijo. V Miklavžu na Dravskem polju imajo nekaj rimskih gomil, ena med njimi je urejena in na ogled že za domačine in turiste. Pod nje pa najdejo tudi kolesarji s pomočjo aplikacije Drava Bike, za katero je poskrbela razvojna regionalna agencija Podravje Maribor. Preko agencije se lahko rezervira obisk in vodenje po obnovljeni rimski gomili. Rimske gomile so kulturno-zgodovinska dediščina, ki se je na srečo ohranila v občini Miklavž na Dravskem polju. Malce skrito tukaj v objemu narave, v gozdu praktično, ampak že dobro poznano, tudi dobro označeno in rimske gomile so v bistvu turistični produkt vezan na Dravsko kolesarsko pot in reko Dravo. Smo ponosni na naše gomile, v bistvu gre za obnovene gomile iz rimskega časa, kjer so bile tudi določene arheološke najdbe, ki se hranijo v Mariboru. Pred leti so eno obnovili, zdaj pripravljajo še promocijski film. O življenju na tem območju v rimskih časih, vključno z poslanstvom in pa uporabo gomil v takratnih časih kot neki res obred pokopa, ki je v rimski čas imel neko osrednje mesto spoštovanja do človeka, ki je umrl in ki se ga potem tudi pokopalo v teh gomilah. Gomila, v katero smo vstopili, je bila pred leti še zasuta. Ta gomila tukaj za nami je bila najbolj ohranjena, zato se takrat so strokovnjaki ocenili, da se to ravno to gomilo splača obnoviti, ščistiti, tudi arheološke najdbe, tako kot sem že povedal, so bile tukaj v tej gomili. Imamo še eno gomilo tukaj preko, na tej parceli, ki je pa dosti manj ohranjena po ugotovitvah strokovnjakov. Je pa del našega projekta tista faza 2, da bi še uredili tudi to območje, sicer ne gomilo v takšni vsebini, kot je tukaj, ampak kot v bistvu naravni park in pa urbano opremo kot dopolnitev obiska te gomile, kjer pa bo tudi promocijski filmček se odvijal v notranjost. Večkrat v letu imajo dan odprtih vrat rimskih gomil, sicer pa se lahko preko regionalne razvojne agencije Podravje Maribor naroči vodenje in rezervira obisk. Večkrat imamo dan odprti vrat, kjer je v bistvu skozi cel dan odprto za vse obiskovalce. Da se pa preko RRA-ja in pa aplikacije, ki promovira Dravsko kolesarsko pot, se naročiti. Imamo za ta namen izobražene tudi vodnike v naši občini, ki pridejo in predstavijo rimsko gomilo, odprejo. Seveda pa razmišljamo o tem, da bi v prihodnosti gomile bile vedno bolj odprte. In zato so se lotili raziskovanja možnosti, da bi lahko večkrat sprejeli obiskovalce. Iščemo takšne ali drugačne načine v sodelovanju z RRA-jem in verjamem, da bomo našli pot, da bodo te gomile ali skozi ali pa vse veliko bolj odprte za obisk turistov, ki bodo prehajali našo občino v sklopu Dravske kolesarske poti. Kolesarji in drugi bodo tako dobili boljši dostop do gomil, ki pričajo o nekdanjih časih in običajih.
V soboto, 17. junija, se vse do koče na Žavcarjevem vrhu odpravljajo gibalno ovirani in drugi invalidi iz vse Slovenije. Organiziran je namreč inkluzijski pohod, s katerim invalidi premikajo meje nemogočega. Poglejmo, kaj sta nam povedala v oddaji Report sogovornika iz odbora In planinec, v katerem pripravljajo pohod. Inkluzijski pohod na Žavcarjev vrh je pohod, ki vključuje pohodništvo gibalno ovirane osebe in druge invalide. Gremo v dejansko v gore, da dejansko premikamo, kaj bi rekel, naše cilje, naše zmožnosti, da lahko, da naredimo biti skoraj samo med štirimi stenami, da lahko gremo v naravo, uživamo v naravi, uživamo v čudovitih razgledih. Tukaj bomo se nekje pospeli, ko gremo na Žavcarjev vrh, na nekje 870 metrov nadmorske višine. Meni, da bomo imeli res tako lep razgled. Namen pohoda ni samo priti na vrh, ampak da se invalidi in drugi med sabo spoznajo in družijo. Pridemo različne skupine skupaj, od na bazičkih, z raznimi duševnimi motnjami, slepi in slabovidni, vse te skupine se družimo. Nekatere bo pripeljal avtobus, nekateri se bodo pripeljali z avti, prostovoljci pa bodo pomagali tistim, ki še zmorejo peš ali z invalidskim vozičkom. Na sami koči nas že toplo pričakujejo, sem res vesela, da je oskrbnica pripravljena na sodelovanje, da v bistvu mi ne rečemo, kaj potrebujemo, ampak ona vpraša, kako potrebujete še dodatne klopi in to je res tak lep občutek, da si nekje sprejet, da si pričakovan. Na samih kočah potrebujemo tudi WC, ki je primeren za invalide. Na srečo ali za nažalost vsako kočo pelje vsaj kakšna stopnica. Prav pri koči bodo pripravili tudi program, pozdravili bodo vse delovne skupine, od gibalno oviranih, slepih in slabovidnih, planincev z okvaro sluha, nevrorazličnih in drugih. Akcija GoGo poteka pod častnim pokroviteljstvom predsednice Republike Slovenije dr. Nataše Pirc-Musar. Pridejo tudi različni ambasadori. Za planince z okvaro sluha, ki sicer velikokrat pomagajo na planinskih kočah, ter slepe in slabovidne so naredili še nekaj čisto posebnega. Za njih smo pa priplavili tudi planinski lonec besed, v katerih so pripravljene določene kretnje in je napisano zraven, kaj pomenijo in pa tudi v brajici, tako da je možno, da recimo se slep in gluh določene stvari samostojno dogovorita. In kaj pravzaprav Tadeju pomeni to, da se lahko udeleži inkluzijskega pohoda? To nam pomeni res veliko, pač sprih tega vidika, da vedno se čujemo nove ljudi, sklepamo nova prijateljstva, vse lahko družimo v naravi. Smo si, pač naš moto je, da smo vsi smo enake. Pri tej GoGo akciji smo vsi enake. Meni, da skupnimi močmi in tako že rekla gospod Marjeta, z pomočjo srčnih pač prostovoljcev premagujemo lahko vse ovire. Pri meni lahko dosegamo cilje, za katere smo mislili, da pač nikoli ne imeli možnost, da bi sploh lahko prišli do teh poti. Tako da ja, predvsem pa druženje, tako pravim, pač to je za nas, ki smo pač veliko kaj za marsikaj prikrajšani, nam to res dosti pomeni. Odbor In planinec dejansko združuje več delovnih skupin in invalidov. Z besedo In planinec omenjamo vse, ki se skupaj družimo v hribih, kjer, tako kot je Tadej super rekel, kjer ni omejitev, kjer smo tam zato, da uživamo, da se sprostimo, da se imamo dobro. V sam In planinec spadajo delovne skupine, gluhi strežev planinskih koča in planinci z okvaro sluha, slepi in slabovidni. Ti leto zaključujejo tudi slovensko planinsko pot. 23. septembra bo to na Debelem rtiču, začeli pa so jo leta 2020 pa na Mariborski koči. Potem so še tukaj nevrorazlični, skrbimo tudi za to, da bodo poti vidne, v pripravi je spletna aplikacija in poti.
in pa združujemo tudi paraplezanje. Oba sta poudarila, da brez prostovoljcev tega pohoda ne bi mogli speljati, zato so jim zelo hvaležni. Možganska kap je ena najpogostejših nevroloških bolezni. Samo v Sloveniji jo letno doživi več kot 4000 ljudi. V dvorani Tambor so se družili pacienti iz vse Slovenije, pomerili pa so se tudi v različnih igrah. V dvorani Tabor so se odvile druge športne igre bolnikov po možganski kapi celotne Slovenije. Cilj združenja je, da se bolniki in svojci združujejo. V Sloveniji, kot veste, vsako leto utrpi približno 4600 bolnikov možgansko kap. Nekateri imajo večje telesne posledice, nekateri manjše. In po akutni rehabilitaciji in kasneje seveda je zelo pomembno, da se naši bolniki družijo in da se nekako rehabilitacija tudi nadaljuje v kroničnem obdobju. Člane se skozi spodbujajo k aktivnemu življenju. Da smo, imamo različne programe, preventivne programe za obvladovanje dejavnikov tveganja, za preprečevanje nastanka ponovne kapi. Najbolj pa pomembno, da so naši bolniki, ki so trpeli in svojci, tudi čim bolj telesno aktivni, kajti vemo, da telesna aktivnost, telesna vadba zmanjša nastanek ponovne možganske kapi. Vsak udeleženec nosi svojo zgodbo. 2009 me je, v avtobusu smo šli na izlet v Međugorje, na Božjo pot. Sem bil v službi. Iz službe pridem domov, popoldne sem delal in zjutraj vstanem mnoga mrlinčice. In po noč, drugi dan, ki sem vstal, sem padel k hruška dol. In žena me je peljala v zdravstven dom, na Jesenice sem ostal 9 tednov, od tam v Soča, 3 meseca, od Soča v Ljubljani, potem pa sem bil na voziček, leva roka ni delala, desna noga tudi ne, na novo sem se učil hodati, evo zdaj, pa se počutim, tako kaj je bilo, je super. Ne vem. Jaz sploh ne vem, da me je, sem hodila po raznih preiskavah za vse drugo in takrat so končno ugotovili, da me je pač kap. Povezovanje bolnikov je izrednega pomena. Člani lahko z delom v klubih razvijajo preostale zmožnosti, pridobivajo samozavest in občutek, da zmorejo. Velik mi pomeni, da sem že na noga, sem zadovoljna. Veste, če človek leži, da ne more s prstam takole narediti. Sem deleč prišla. Deleč. Najlepše je to, da se družimo iz vseh koncev Slovenije, ko se malokrat vidimo, a takrat se vidimo, smo tako ka eno, ko smo vsi sotrpini, ko smo preživeli to možgansko kap, ki je res huda preizkušnja. Ni važni rezultati, ampak važno je to druženje, ko se objemamo, stisnemo, izmenjamo kakšno izkušnjo. Super je res, to rabimo mi bolniki pa možganski kapi. Veliko pomeni to, da je fajn družba, da vidiš, kakšne ljudi ima pred sabo, za sabo, a ne, in kaj to pomeni, če si aktiven, mogoče boš vse kakšen nasil, če pa ne ustrajaš, ne vežbaš, težka bo. Najprej so pripravili pester kulturni program, nato pa se je odvilo tekmovanje v različnih kategorijah. Keglanje s kroglo na vrvici, balinanje, pikado, šah, vlečenje vrvi, vodenje žoge med stožci in metanje kroglic na palčko. V Sloveniji deluje Združenje za cerebrovaskularno bolezen že 33 let. Danes praznujemo obletnico Združenja za cerebrovaskularno bolezen po možganski kapi z predsednikom Milanom Čučkom. Prav tako pa v Sloveniji deluje 26 klubov cerebrovaskularne bolezni. Vsi udeleženci so se v igrah več kot zabavali in na lastne oči smo se prepričali, da možganska kap ne izbira, mlajši in starejši. Vsakega lahko doleti, zato je pomembno, da se tega zavedamo in poznamo dejavnike tveganja za možgansko kap. Bakla miru, ki jo po občinah nosi Foxy z delegacijo za promocijo športa, predvsem pa Olimpijskega festivala Evropske mladine, je bila tudi na Koroškem. V Vuzenici in na Muti so bili otroci navdušeni še posebej nad Foxyjem. Poglejmo, kako je bilo.
Da se olimpijski duh misli o tekmovanju in sodelovanju v športu prenašajo na otroke, je v Vuzenici v prihodu bakle bilo še kako pomembno. Vemo, da gre to za festival Evropske mladine mladih, starih nekje 14 do 18 let. Zelo pomembno se nam zdi, da se to prenaša na otroke, saj vemo, da je vedno več otrok, se ni nagnjenih športu in to nam zelo veliko pomeni. Tudi zaželeli smo dobrodošlico Bakli miru, da se ustavila tudi v naši občini in seveda želimo vsem mladim športnikom in športnicam na festivalu čim boljše rezultate. Vsekakor pa so otroci bili navdušeni nad Foksijem. Tako da smo videli tudi otroci, kaj jim ena maskota zelo veliko pomeni. Nekaterim tudi že pomeni tega festivala, se zavedajo, kaj je to in jim veliko pomeni. In res, otroci so bili navdušeni nad lisjakom Foksijem, nekateri so videli tudi več o bakli. Zaradi tega, ker je prišel Foksij z baklo. Zakaj pa je prišel danes baklo? Pozdraviti nas je prišel. Zakaj pa pozdraviti? Ker so glih govorili v olimpijskih igrah. Olimpijskih igra, kje pa bodo olimpijske igre? Mladi, tukaj. A veš mogoče, kje? Ne, v Magdeburgu. Kaj se bo pa tam dogajalo? Igrali bojo vse igre, ki so lahko na svetu. Še kdo ve, kaj se bo dogajalo? Smučali se bojo. V Mariboru bojo bile kakršnekoli olimpijske igre za male in za odrasle. Zakaj pa vam je bil danes Foksij všeč? Zato, ker je, sem ga lahko objel. Tebi tudi všeča, ne? Ja. Zato, ker je Foksi prišel, pa da bomo lahko, pa smo dobili navdih za olimpijske igre. Iz Vuzenice se je Foksi z vso delegacijo in seveda tudi z baklo miru odpravil na Muto, kjer so ga prav tako sprejeli. Tretji so, spohadar imamo Foksija zraven, ga kar napadajo, res ga imajo zelo radi. No? In tudi bakla, zastavice, v bistvu vse, kaj prinesemo, imajo zelo radi. Podporo bakli miru, olimpijskemu duhu in športnemu udejstvovanju pa dajajo tudi na Muti. Veseli in ponosni smo, da je tudi danes se pri nas ustavila bakla olimpijskega festivala mladih in naši najmlajši tukaj zadaj za nami so veseli, da bojo lahko prisostovali temu dogodku. Bakla, ki s seboj prinaša mir, povezuje, navdihuje in šport je zagotovo za naše najmlajše panoga, ki bo jim v nadaljevanju življenja zagotovo služila za ohranjanje zdravega načina življenja. Šport, rekreacija, sodelovanje, zdrav način tekmovanja in ne nazadnje tudi mir pa so dobra popotnica pravzaprav za vsakogar. Toliko za nocoj oddaje občinski informator. Poglejmo pa še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. To soboto 17. junija se pričenja občinski praznik občine Muta. Pestro dogajanje vabi vse od 9. ure pa vse tja do poznega popodneva, ko bodo na sporedu golažijada, nogometni turnir in gasilsko tekmovanje. Dodatne informacije najdete na spletni strani občine. V Majšperku pa bodo ta petek 16. junija sprejeli mini maturante ob 10. v tamkajšnjem kulturno-poslovnem centru. V soboto, torej 17. junija, pa bo potekal 31. kmečki praznik v Stopercah vse od 14. ure dalje. Ob 19. pa bo na Ptujski gori pred Ticom potekal vinski večer, tokrat slovenskega reda Vitezov vina. Sveže novice sicer spremljajte tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep preostanek dneva in nasvidenje.